Lep pozdrav, spoštovane gospe in gospodje. Danes, 8. septembra, sem predsedniku državnega zbora poslal pismo, v katerem ga seznanjam z mojo prošnjo, da Državni zbor Republike Slovenije razpravlja in imenuje gospoda Tomaža Orešiča za ministra za gospodarstvo, magister Zdenko Vidovič za ministrico za javno upravo, gospoda Sama Bevka za ministra za kulturo, gospoda Branka Janca, ministra za notranje zadeve in profesor dr. Tamaro Lah Turenšek za ministrico za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. Ob koncu pisma predsedniku državnega zbora predlagam, da v skladu z 232. členom poslovnika državnega zbora glasuje o listi kandidatov za ministrici in ministre kot celoti. Na sprejem te odločitve vežem tudi vprašanje zaupnice vlade Republike Slovenije, kot mi to omogoča predzadnji stavek prvega odstavka 117. člena ustave Republike Slovenije. V skladu s prvim odstavkom 258. člena poslovnika državnega zbora predlagam, Državni zbor Republike Slovenije izglasuje predlagano listo kandidatov za ministrici in ministre, s čimer bi se štelo, da je bila vlada Republike Slovenije izglasovana zaupnica. Gospe in gospodje, s tem je z moje strani končan proces konsolidacije kandidatk in liste kandidatk in kandidatov, ki sem jih bil danes, kot rečeno, poslal državnemu zboru v presojo in odločitev.